Lepo pozdravljeni, dragi gledalke in gledalci. Vinska vigrad v Metliki bo, ne glede na vreme. To že vemo, od 20. do 22. maja. Ampak kaj se bo dogajalo na vinski vigradi, kaj pripravljajo v Metliki, to bomo izvedeli v prihodnjih minutah. V našem studiu namreč gostimo župana občine Metlika, Darka Zevnika, ki je tudi predsednik organizacijskega odbora vinske vigradi. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni, Verica, in tudi lep pozdrav vsem gledalcem. Pa, če sem že omenila vreme v začetku, v teh dneh smo priča temu muhastemu, jaz bi rekla, aprilskemu vremenu. Jaz vem, da ste vi zagotovo pogledali dolgoročno napoved. Kakšno bo vreme od 20. do 22. maja? Vreme bo. To smo se dogovorili in zaenkrat kaže, da bo celo lepo vreme. Sicer se to res iz dneva v dan zdaj spreminja, vendar vinska vigret je pod streho, če lahko tako temu rečemo, in smo imeli že v različnih vremenih, od velikih vročin pa do 3 dni deževja in zmeri smo jo speljali do konca in tako bo tudi letos. Ja, se dobro spomnim. Tudi v škornjah in toplih jaknah, kakor v sandalih in kratkih rokavih smo šli na vinsko vigret. To je res 3-dnevna prireditev, ki jo vreme ne zanima in prav je tako. Sicer pa pojdiva k malo bolj resni temi vinske vigradi, to vsekakor je rdeča nit vsake vinske vigradi in to so odlična belokranjska vina, tokrat najboljša med najboljšimi, bi lahko rekli. Ocenjevanje vin za letošnjo vinsko vigrad je že končano, vsi rezultati so znani, vse je znano, kaj bomo pokušali na vinski vigradi. Ja, letniki so bili odlični, vina so ocenjena, zelo malo je bilo neprimernih vzorcev vin, tako da smo tukaj zelo veseli, kako se kvaliteta vsako leto dviguje in pa to je tudi ta rdeča nit vinske vigredi, namreč naša belokranjska vina so ravno zaradi te domače tekmovalnosti med vinogradniki dosegla takšno kvaliteto. Imamo tudi nekaj sprememb letošnje leto, malce smo dali več poudarka na vina, ki grejo v količinah, to so belokranjec in metliška črnina, do zdaj smo imeli šampiona, ki smo ga vsako leto promovirali, vendar to je lahko eno vino, ki je konkretno v letošnjem letu iz leta 2003. Naši vinogradniki imajo pa polne kleti vina letnika 2015 in 2014 in na ta vina se bomo osredotočili. Tako da letos je tudi ta prireditev sama, podelitev bo malce drugačna. Ja, to je res. Veliko krat sem slišala, da so poznavalci znali reči, belokranjci imate 2 zaščiteni vini, metliško črnino PTP in belokranjca PTP, pa ste malo premalo ponosni na njih. To drži? Ja, to drži po eni strani, glede na to, da so to res vina, ki imajo naši vinogradniki vsaj 80 do 90% v kleteh in letos smo se odločili, da potem damo temu pa res večji poudarek. Ja, ocenjevalci so rekli, da so letošnje metliške črnine PTP, bom zanalaž poudarila, in belokranjci PTP odlični in da je bilo težko izbrati najboljšega med najboljšimi, ampak vseeno so to storili. Ja, to so storili, razlike so bile minimalne, 1/10 točke, to je najmanjša možna razlika pri ocenjevanju in lahko rečem, da zelo veliko vin je preseglo tiste zgornje meje kvalitete vina in nekako na ključe je hotelo, da sta oba dva dobitnika, tako PTP Belokranjec kot PTP Metliška črnina, praktično soseda, oddaljena 50 metrov en od drugega, gospod Pečarič in gospod Pečarič, ki se pa nista v sorodu. Ja. Tako da vse te zadeve spreminjajo, niso to ves čas eni te isti dobitniki, ljudje dajo veliko na kakovost svojih vin in upam, da to znajo tudi potržiti. No, seveda, šampionska priznanja boste slovesno podelili ob odprtju vinske vigredi, torej v petek 20. maja, ampak vseeno povejmo še kakšno besedo, torej 2 pečariča bosta prejela šampionski priznanji za metliško črnino in belokranjca PTP. Ja, za metliško črnino je to gospod Martin Pečarič, za belokranjca pa gospod Jože Pečarič.
Potem najboljše ocenjeno vino, suho vino tekočega letnika ima grajska klet Šturm. Najboljše ocenjeno vino oziroma najboljše ocenjeni predikat je pa gospod Prus dobil v letošnjem letu. In tudi iz tujine so prišli vzorci, tako kot vsako leto? Kot vsako leto iz pobratenih občin in pa iz bližnje Hrvaške. In ta šampion je pa gospod Josip Rajaković za en, mislim, da je rumeni muškat iz sušenega grozdja. Torej, v bližnjo Vivodino bo šlo tudi to šampionsko priznanje. Res je, ocenjevalci so bili več kot navdušeni, šli smo pogledat, poročali smo o tem in še posebej izpostavili ob Metliški črnini in Belokranjcu odlična ledena vina, predikatna vina. Zelo dobre ocene. Ja, tukaj lahko rečemo, da smo deležni, ali je to klima, ali so to res pridne roke naših vinarjev, ali je zemlja, da najboljši predikati definitivno uspevajo v Beli krajini. To se tudi na vseh ocenjevanjih, tako v Sloveniji kot v svetu, potrjuje. In je to ena tržna niša, ki je za nas zelo zanimiva, namreč s predikati vinar dobi svoje ime, se postavi z njimi, vendar še zmeraj, kot smo rekli, večino vin v kleti so pa ta PTP, Metliška črnina in pa Belokranjec. Vem, da ste tudi vi vinogradnik, nisem zasledila, ste dali vino na ocenjevanje? Ne, imate pa napačen podatek, nisem vinogradnik. Niste? Kako? Nisem že eno leto vinogradnik. Imam zastarele podatke. Poglejte, vinograd zahteva celega človeka in vinograd moraš iti takrat, ko te vinograd potrebuje, ne pa ko ima župan časa, da gre tam. Aha. In raje kot pa, da se zaradi mojega vinograda dela škoda sosedom, sem pač tisti majhen vinograd, ki sem ga imel, sem posekal. Torej, vam letošnja pozeba ni naredila škode, kaj pa sicer v Metliški občini, ne le pri vinogradnikih, tudi na drugih področjih, je bilo kaj pozebe, kaj škode? Ja, škoda je zelo velika, nekako vse do višine 250 metrov so vinogradi kar utrpeli veliko škodo, nekateri so pozebili skoraj do konca. Kar je bilo više, je bilo prizanešeno, tam ni takšnih. Tudi na ostalih pridelkih se bo pač s časom še videlo, koliko je ta pozeba vplivala. Namreč letošnje leto je res neverjetno, iz 25 stopinj v enem dnevu pridemo praktično na sneg naslednji dan in to se pozna tudi na pridelkih. Torej, za letos vemo, da bomo pili odlična vina na Vigradi, kaj bo prihodnje leto. Pustimo sedaj, gremo raje letošnjo 34. vinsko Vigrad, ko bodo zagotovo dobra. Seveda, tako kot vsako leto, že nekaj let boste ob odprtju vinske Vigradi 20. maja v petek zvečer okronali tudi kraljico Metliške črnine. Je že vse znano, izbrali ste jo že? Seveda, je znano, to je gospodična Jana Štajdohar iz Dragatuša. Imajo gostinstvo doma, ukvarjajo se s tem, dekle odlična poznavalka tako belokranjskih vin, kot tudi ostalih zadev, ki so povezani s tem in bo odlično predstavljala Metliško črnino, tako doma, seveda, kot tudi po svetu. Ja, tako kot Katja Jakljevič, še aktualna kraljica, ki se je kar trudila pri svojem delu. Katja je postavila zelo visoke standarde za vsako kraljico, ki pride z njo. Res je bila neverjetno delovna, pridna, svojo pesem je naredila, dobrodelno organizirala dobrodelno prireditev, ves čas je bila v gibanju, tako da je res odlično opravila svoje delo, smo ji zelo hvaležni, vendar sem prepričan, da bo tudi gospa Štajdoharjeva dostojno nasledila Katjo. Seveda v Beli krajini pravimo, vino ne gre brez belokranjske pogače, še ene, zaščitene, evropsko zaščitene, jedina, katero smo tudi ponosni in tudi belokranjska pogača je pomembna na vinski Vigradi. Seveda, na vsakem prireditvenem prostoru je tudi nekdo, ki nudi pogačo v takšni ali pa drugačni obliki. Imeli smo letos oziroma v lanskem letu zelo veliko dela pri zaščitenju
piti pogače, namreč spreminjali smo pravila, bila so postavljena zelo strogo od temperatur do količin, vemo pa, da vsaka gospodinja pripravlja svojo pogačo, vsaka da nekaj svojega notri in to smo zdaj malce ta pravila prilagodili dejanskemu stanju, tako da več niso res tako stroga, da je treba vagati sestavine in vse ostalo, tako da smo malce bolj olajšali delo, tudi vso dokumentacijo, ki gre zraven, namreč tukaj moramo vsako leto izvajati presoje proizvajalcev oziroma gospodin, ki to pečejo in imeli so kar veliko dela za dokumentacijo s papirologijo, to smo zdaj res spravili na minimum in jim na en način tudi olajšali delo. Ampak tisti, ki bi si spekli belokranjsko pogačo doma, pa lahko mirno pridejo na delavnico na Vigredi in se bodo naučili brez vse papirologije. Seveda, 3 dni na Vinski Vigredi poteka delavnica peke belokranjske pogače. Marsikdo je že poskusil od predsednikov držav, predsednikov vlad, ministrov. Vsak je bil seveda navdušen in vsak je to svojo pogačo, ki je spekel, tudi lahko odnesel domov. Na otvoritvi Vigredi boste tudi podelili priznanje za najboljšo pogačo, ampak predlagam, da vsega ne poveva danes, potem ja, ne bo mora, zanimivo. Nekaj mora pa ostati za samo Tako, prireditev. Ja. Recimo, pri pogači bomo ostali, da jo bomo razglasili v petek ob otvoritvi Vinske Vigredi. Sicer pa Vinska Vigred je povezana vsekakor in je, kot ste že rekli, rdeča nit vino, odlično belokranjsko vino, pogača, ampak tudi to ni zadosti biti cel dan na Vinski Vigradi pa še celo noč, kolikor traja, treba je še kaj prigrizniti. In letos ste še posebej ob jagenčkih in čevapčičih poskrbeli. No ja, čevapčiči niso ravno belokranjska specialiteta. Ne smejo manjkati. Ne smejo manjkati, tudi pleskavice se dobijo. Jagenčki pa odojčki pa definitivno. Letos imamo pa še eno spremembo. 6 ponudnikov gostincev iz Bele krajine ponuja okuse Bele krajine. Pripravljajo domačo etno hrano na modern način. Tisto, kar se v tem trenutku je, servira se na modern način v manjših količinah, to se lahko stoje je in to že eno leto se trudimo in jih promoviramo tudi po sejmih okoli. Nazadnje smo bili v Ljubljani na Zlatem kamnu, kjer imamo občine na svoje srečanje, so tudi tam predstavili belokranjsko kulinariko in oni so seveda letos tudi na Vinski Vigredi. In delamo še en poseben, vsa ta najboljše ocenjena vina bomo kombinirali z to hrano. Ker pomeni, da ne bodo iskali ljudje na 3 trgih, našli jih bodo na Grajskem dvorišču. Našli jih bodo na Grajskem dvorišču, zraven degustacijskega prostora, tako da je to vse na enem kupu. Tudi malce smo spremenili program na samem dvorišču, v soboto zvečer bo tam lahkotna glasba, res tako, da se nekdo lahko umakne iz vsega tega vrveža Vinske Vigredi in tudi malo poklepeče v enem mirnem, prijetnem vzdušju. In uživa v kozarcu vina. Seveda v vseh dobrotah. Ja, to vedno poudarjate, da ni Vinska Vigred, zato da se pije v velikih količinah, ampak da se uživa ob odličnih vinih. Ja, to se v letih se je to zelo spremenilo. Mi vsako leto seveda spremljamo tudi vse, kar se dogaja ob Vinski Vigredi, tako na cestah, kot tudi okoli in lahko rečem, da se zadeve iz leta v leto izboljšujejo, da voznikov, ki bi sedli za volan, pa imeli malce preveč promilov v krvi, praktično ni. Organiziramo tudi prevoze iz Novega mesta, iz smeri Črnomelj, tako da ljudje lahko varno pridejo na Vinsko Vigred in seveda varno tudi odidejo. Tukaj. Ja, pa še nekaj je treba poudariti. V zadnjih letih na Vinski Vigredi ni niti razbitih kozarcev, čeprav se na Vigredi ne pije iz plastičnih kozarcev, ampak pravih kozarcev za vino steklenih. No ja, Verica, vsega pa res ne bi smeli povedati, namreč... Kaj, kakšen razbit? Ne, zelo malo je razbitega, ampak nažalost pri nas se postavljajo določena pravila, določeni zakoni so sprejeti, ki niso ravno najbolj življenjski in tudi steklo kot takšno. Mi sicer še ustrajamo pri tem, dogovarjamo se z inšpektori, da nam dovolijo, da lahko točimo tudi v steklo, namreč plastika pa vino ne gre sta skupaj. Enostavno to si ne vemo predstavljati, kako bi to zgledalo, če bi nam nekdo ponudil predikatno vino v plastičnem kozarcu. To kar zmrazime, ko nekaj takšnega pomislim.
Res je. Čeprav priznajmo, na mnogih tovrstnih velikih masovnih prireditvah je res plastika, ampak razlika je pa res velika. Ja, ogromna. No, če smo rekli, da bo na grajskem dvorišču nežna, tiha glasba, bo pa toliko bolj glasno na drugih treh odrih, na treh trgih, tem značilnem mestnem jedru Metlike in resnično tudi ti trgi, to staro mestno jedro dajo čar Vinski Vigradi. Seveda, mi bi Vinsko Vigrad lahko z dosti manj stroški pripravili kje drugje, najeli en ogromen šotor, en oder, vse spravili na en kup, vendar to več ne bi bila Vinska Vigrad. Ves ta čas je bila na treh trgih. Prednost tega je, da se lahko za vsakega nekaj najde. Imamo od narodno-zabavne glasbe do zabavne glasbe, do malce bolj moderne glasbe za mlade. Vsak lahko najde nekaj iz sebe in pa seveda tudi takšna mesta, kot smo rekli, grajsko dvorišče, kjer se bo lahko nekdo tudi užival v recimo temu tišini oziroma res mirni glasbi. Ob kulinariki, zabavi pa na Vinski Vigradi vedno najdete prostor tudi za kulturo, za etnologijo. Seveda, v treh dnevih lahko marsikaj naredimo na prizoriščnih prostorih. V letošnjem letu imamo tri folklorne skupine, to je Tine Rožanci iz Ljubljane, potem iz Kanala ob Soči pridejo in pa seveda Navratilovci bo imeli svoj program v okviru letošnjih prireditev, namreč praznujejo 40 let delovanja v tej obliki. Tudi ogromno narodno-zabavne glasbe, ljudske glasbe, mestnih godb, ki bo igrale tukaj. Ves čas se bo nekaj dogajalo in res bo lahko vsak našel nekaj za sebe. Ja, praktično velja tisto pravilo, ne glede, kdaj prideš na Vinsko Vigrad v tistih treh dneh od petka popoldne zvečer pa do nedelje zvečer, vedno se bo nekaj dogajalo in ne bo dolgčas. Ampak k vsemu temu, to je logično, da spada skupaj, nekako paše skupaj. Na Vinski Vigradi pa dokazujete, da se tudi šport prileže zraven Vinske Vigradi. Seveda, tradicionalno že organiziramo tek po Urbanovi poti, to skupaj z Športno zvezo Metlika. Tudi letos bo tako, to je taka ena popestritev res vsega tega, da ne govorimo o kolesarjih, ki prikolesarijo iz Ljubljane. Sicer letos zaradi vseh zapor bo imeli kar nekaj ovinkov po cestah, vendar... Zaradi gradnje tretje razvojne osi. No, ne še zaradi gradnje tretje razvojne osi, na srečo gre oni po drugi strani, ampak preplastitev ceste nekdanje Partizanke se izvaja in je tam bo zapora, pa v Grosuplju ena zapora, v Škofljici, tako da so letos imeli kar težave pri pridobivanju vseh soglasi, vendar kolesari v Metliko seveda pridejo in pridejo v velikem številu. In to že 34. leto. 34. leto, ja. Organizator tega je kolesarski klub Metliška Črnina iz Metlike, ki to res vzorno pripravi vse, tako kot treba z vsemi dovoljenji. Poskrbimo pa tudi za najmlajše, tudi ta en urbančkov tek se izvaja, to je pa na Pungartu, tako da so malce ločeni od tega glavnega prizorišča, vendar tudi tam se vrčevski otroci lahko pomerijo v raznem teku, seveda starši tečejo zraven in pomagajo, tako da res poskrbimo za vse generacije. Skrbite za podmladek. Pri obisku. Ja, ja, to je res, povsod, v vsakem društvu to počnejo. Ja, ampak ko sem omenila društvo, Vinska Vigrad ni društvo, župani ste vedno tisti, ki ste predsedniki organizacijskega odbora, verjetno tudi zato, ker vemo, da vstopnine ni na Vigradi, je treba pridobiti tudi donatorje, da se spele prireditev, ki ni tako majhen zalogaj in je treba kar nekaj denarja. Ste bili uspešni letos? Ja, mislim, da nam je uspelo nekako na nivoju lanskega leta pridobiti sredstva, tako da ni težav pri sami organizaciji Vinske Vigradi. Je pa vse to res. Vsako leto je težje najti sponzorje. Pač mi v Metliki imamo en dober odnos tudi z izvajalci, ki karkoli delajo pri nas. In občina Metlika je znana kot dober plačnik, zmeri vse na roke in potem, ko nekoga zaprosiš, da pa pomaga tebi, dobimo zmeri pozitiven odgovor. Tako da tukaj nekih težav ni. Se pa pričakuje v naslednjih letih, da se bojo zadeve spreminjale.
Poleg občine Metlika oziroma mene tukaj sodeluje tudi turistično društvo Vigrad kot organizator in pa društvo vinogradnikov in seveda društvo kmečkih žena. Nekako mi tvorimo ta prireditveni odbor, seveda zraven so pa še vsi ostali. Mi ne pozabimo tudi na prebivalce starega mestnega jedra. Prejšnji teden smo jih poklicali, pripravili eno pogostitev, povedali, kaj je letos novega, kako bomo še olajšali njihovo življenje, ker namreč vemo, da to je kar en tak hud pritisk na njih v tem, recimo tednu, ne samo treh dneh, vinsko Vigrad je treba tudi pripraviti, pa tudi pospraviti, tako da tudi na njih, za njih poskrbimo, imamo zelo dobre odnose z vsemi, ki kakorkoli izvajajo nadzor, to so inšpektori, leto smo kar nekaj časa porabili zaradi davčnih blagajn, namreč najprej smo se mi hoteli izobraziti, da smo lahko tudi potem ponudnikom, ki nudi na vinski Vigradi dali celovito informacijo in pri nas je vse pošlihtano, kot pravimo po domače, urejeno, davčne blagajne so povsod, vsak dobi račun in smo lepo mirni glede tega. Torej, priprave so še v zadnjem zamahu in bo zagotovo vse nared, ampak ko ste že omenili izvajalce, donatorje, sponzorje, moram poprašati, ko sva lani sedela v tem studiju in se pogovarjala, ste rekli, ni javnih razpisov, čakamo, kako je letos, je kaj boljše? Ne, ne, zadeve se še niso spremenile, večino investicij, ki jih izvajamo to leto v občini Metlika, izvajamo z lastnimi sredstvi ali pač iz tega, kar dobimo od države preko glavarine oziroma komunalnih najemnin. Upamo, da se bojo zadeve spremenile. Vemo, da to več ne bodo takšni projekti, kot so bili včasih, da bomo masovno gradili kanalizacijske sisteme, vodovodne sisteme. Na srečo smo mi tukaj kar v preteklosti ogromno naredili. Bojo pa to drugačne zadeve. Mogoče bomo se končno lahko osredotočili tudi na metliške trge in jih uredili tako, kot se spodobi. Ravno danes smo imeli ene strokovnjake iz Arboretuma v Oči potok, ki so nam malce povedali, na kakšen način lahko malce oživimo te naše parke pa vrtove. Tako da ves čas se nekaj dogaja, se spreminja, vendar mislim, da tako velikih investicij, kot so bile v prejšnjih letih, kar nekaj časa ne bo. No, danes ste prišli v studio naravnost iz Gradca, iz zbora krajanov. Naložba na cesti skozi Gradec, ki je pomembna za celotno belo krajino, pa se bo začela v letošnje leto. Ja, to se pa bo. Tukaj gre tudi zahvala direkciji za ceste in pa ministrstvu za promet. Namreč prisluhnili smo, so nam, mi smo pripravili projekte, jih spravili skozi vse postopke in v letošnji jeseni naj bi se začela dela. Oni so že izbrali nadzor, zdaj gre v izbiro izvajalca in zaenkrat tukaj stvari potekajo tako, kot si lahko samo želimo. Upam, da se ne bo kaj zakompliciralo in da bomo Gradec v naslednjih dveh do treh letih uredili v celoti. Gre to zres za en veliko tako črno točko na cesti, namreč cesta je zelo oska, zelo prometna in hiše so praktično ob sami cesti in tukaj skupaj z direkcijo oni urejajo cesto, mi pa vse ostalo, kar gre zraven, razsvetljava, pločniki, kolesarske poti, tako da bo Gradec celovito urejen. Ko smo se pogovarjala ob 1. maju na Krašnjem vrhu, na prvomajskem druženju, ste mi rekli, tudi na področju gospodarstva se nekako kažejo boljši časi. Ja, tu pa se res lahko pohvalimo, kar nekaj podjetij namerava že v letošnjem letu začeti z izgradnjo pri nas. Konkretno IMP lahko kar povem, da pripravlja vso dokumentacijo za gradbeno dovoljenje in bo do konca leta stal še en takšen prostor proizvodnik oziroma celo večji, kot ga imajo že zdaj. Tudi v nekdanji coni Novotex se bo leto zgradilo, tako da se stvari premikajo na bolje. Kar nekaj prostorov je tudi Beti uspel prodati novim ljudem, ki bojo tam zagnali svojo proizvodnjo. Tako da se stvari spreminjajo, vendar še zmeraj ne tako, kot bi se želeli. Namreč, če vzamemo samo podatek, da brezposelnost na državni ravni je, če gledamo april lansko leto, pa april letos padla za 8%, je pa pri nas zadeva povsem drugačna in govorimo lahko o minimalnem padcu tam 1% in tu vidimo, da še krepko zaostajamo za državo.
In visoke stopnje brezposelnosti Seveda, v ja. primerjavi z državo. Ampak še nekaj moram ob koncu povprašati. Pred nami je turistična sezona, poletna turistična sezona. Kam Primostek, ki smo bili nekdaj tako navdušeni nad njim, je lansko leto kar nekam sameval. Letos, kot kaže, bo drugače. Ja, letos podjetje Horseca namerava odpreti kamp, imajo že postavljene svoje hiške. Letos nameravajo začeti malce na drugačen način, kot smo to navajeni, namreč poklicati hočejo turistične novinarje iz cele Evrope sem in jim na ta način tudi prikazati, kaj mi Belokranjci imamo. Mi bomo seveda po svojih močeh pristopili zraven, namreč promocija je nekaj, na čemer zadnje leta zelo veliko delamo in jim bomo pomagali pri vsem tem. Jaz upam, da Primostek ostane tudi za domačine, tako kot je bilo včasih. Vsi pogovori, ki smo jih imeli z lastniki, so potekali v tej smeri, da se pač dovoli dostop tudi ostalim, ki niso v kampu in zaenkrat gre vse v tej smeri. Gospod Darko Zevnik, pri koncu smo najinega današnjega pogovora, ki smo ga namenili predvsem Vinski Vigredi, osrednji turistično-etnološki, kulturni, kulinarični prireditvi v Metliški občini, v Beli krajini in nekateri pravijo največji tovrstni prireditvi v Sloveniji, pa tudi končajva z Vinsko Vigredjo, in s povabilom na Vinsko Vigred. Seveda, Vinska Vigred je osrednji dogodek, vendar ni to edini dogodek. V letošnjem poletju bojo tudi prireditve, pridi zvečer na grad. Tudi teden kulture tudi, na placu? Ne, teden kulture na placu sicer bo v manjšem obsegu, ne tako kot prejšnja leta. Izvajale se bojo verjetno samo delavnice za otroke, večernega programa ne bo. Tudi oni se srečujejo z istim problemom kot mi, za sredstvi ni razpisov in malce krčijo svoje delovanje. Se pravi, je pa kar nekaj ostalih prireditev, najbolj tak ugledna prireditev bo ob 60-letnici obstoja podjetja Beti, tukaj bomo naredili, tako to je bilo včasih na Vinski Vigredi, te modne revije, to bomo zopet oživeli in predstavili tisto, kar smo nekoč imeli, na kar smo bili zelo ponosni in kar zopet se zdaj oživljamo. Seveda pa vabim vse gledalce na Vinsko Vigred, pridite, ne bo vam žal in odidite tudi varno od nas. Hvala lepa, gospod Darko Zevnik, župan občine Metlika. Vidimo se zagotovo na Vinski Vigredi, pa bomo ob kozarčku odličnega belokranjskega vina poklepetali o prireditvah, ki bodo sledile Vinski Vigredi. Za danes hvala in srečno v pripravah. Hvala tudi vam in dobrodošli na Vinski Vigredi. Hvala. Vam, dragi gledalci, drage gledalke, pa hvala za pozornost in verjamem, da smo vas prepričali, da boste kateri od 3 dni ali pa kar vse 3 dni prišli preveriti, ali to drži, o čemer smo nocoj govorili, seveda v Metliko, v staro mestno jedro na 34. Vinsko Vigred. Za danes pa vam želim lep, prijeten večer.